Podkupovanje otrok, prvi del. Počas, vrsti, gremo. Počas, gremo oni dve mizi tam. Zdaj pa tako. Dokler vam ne rata slabo, od palačink, noben od mize. Jasno? Prav vsakih mora pojesti najmanj 24. Ne, to zato, ker ste bili, ker se zmeri držite dogovorov, ker ste bili dobri sodelavci, ker se naučite tekste in ker ste zbrali na snemanje. Ne, imamo še, ampak... Lej, sestrico sta se lovila, ne? In je sestrica zavila in je lih njegov oče nekaj delal in je bila takole štanga. Nekaj je delal in je bila takole štanga in on je pogledal sestrico, ki je tam šla na nek vogal in je pogledal in se zabil v... No, daj da vam nakažem tole vanga. Kar dobro je biti na filmu. Zdaj pa takole. Tole je biti res naporen, ta filmska zvezda. Zabaven je biti igralec, ko vidiš, kako film delajo, pa to dati tkaj zbufamo. A ja, pa hude bebe so. Res, eno sem spoznal, sam mi ni všeč. Adijo, kolega.